šlo je preprosto za to, da ponovno preverimo stališča in enotnost v zvezi z njimi, potem ko se je zgodil zastoj v pogajanjih prejšnji četrtek. Danes smo ugotovili, da ni razloga za kakšne bistvene spremembe v stališčih, da torej še zmeraj sodimo, da se je treba najprej pogajati o vsebinah, da želimo uveljaviti svoj vpliv v vladi primerno rezultatom na volitvah in da s tem zvezi seveda načrtujemo tudi nadaljevanje pogajanj tako na ravni predsednikov strank kot pogajalskih skupin iz vrst poslancev. Tem še na kratko, če lahko morda komentirate, kaj pričakujete od današnjega sestanka med stranko Desus in pa SD? No, mi smo se po 13. uri uvodoma že usedli, tako da smo se dogovorili okoli tega, na kakšen način bomo usklajevali pripombe, ki jih imamo na temeljni tekst. Tisto, kar smo doslej izvedeli, govori o tem, da razlike, ki ostajajo, niso nepremostljive. Nekatere naše pripombe so nam zatrdili, so že tudi doslej vnesli v nov del te vsebine. O tistih stvarih, ki pa more biti še niso usklajene, pa bomo danes pričeli popoldan pogajanja in jutri nadaljevali. Tako da računamo, da bi v tem tednu lahko bila vsebina koalicijske pogodbe tudi do teh strank potrjena.